Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Tole je že 744. zaporedna tedenska športna oddaja, verjetno kar ena tistih v Sloveniji, ki se je najdlje obdržala. Kot ste videli, je sponzor naše oddaje Eles, pokrovitelji oddaje pa so tudi pizzerija Čebelica iz Lake, pizzerija Dimnik Trbovlje, trgovina Lopari.si Trbovlje in kozmetični salon Petra iz Lake, tako. Z nami v studiu pa je prvi podpredsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, magister Janez Sodržnik. Pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Videla sva se po telefonu slišala in sva nekako ugotovila, da sva najboljša letnika, ne? Res je. To vsi rečejo, ne? Ampak mi dva sva zagotovo. Ne? Kako pravijo, takih ne delajo več. Ne delajo več, letnik 1964. Ja, drži. Oba sva tudi občudovala Dražena Petroviča. Ne? Drži. In oba dva verjetno jokala, ko smo zvedela za novico, da je umrl. Tako je. Redko sem, ampak takrat pa res. Bil je res velik športnik. Zadnjo tekmo je igral celo Slovenijo. Točno tako. In zadnjo v Sloveniji oziroma pri nas je igral v mojem rojstnem kraju v Slovenskih Konjicah. In to tekmo sem gledal v živo. Res je? Da. No in sva se dogovorila, da se tikava, ne? Seveda, z veseljem. Preden se dotakneva tvojega dela prvega podpredsednika Olimpijskega komiteja, me zanima, kako je šla tvoja športna pot. Prej sva se slišala, ko sva šla v studio, si povedal, da je bilo enkrat kar zelo napeto na zagorskem nogometnem igrišču. Dosegel si gol v 89 minutah. Ja, no, jaz sem bil seveda tako kot tiste generacije, eden od otrok, ki je poskušal vse živo, ne. Igral sem namizni tenis, rokomet, košarko, nogomet najraje, pa tudi potem sem nekako se tam našel. Igral sem tudi za naš klub Dravinjo v tistem času in res enkrat se spomnim, še kot mladinec sem prišel v Zagorje na tekmo in smo pač zmagali oziroma povedli v 89 minuti in potem so morali z avtobusom priti po nas na igrišče, ker smo imeli skoraj napad dol iz tribun. Pak je bilo to ena neverjetna izkušnja. No. Zasavci se ne damo kar tako, ne? Ne, tako ali drugače ne. Ja, in kako, si bil v kakšnem športu bolj uspešen kot v drugem? Je bil to nogomet? No, najbolj sem se našel v nogometu in potem, ko sem nadaljeval v Celjski gimnaziji, sem imel to srečno okoliščino, da je bil moj profesor telovadbe Bojan Prašnikar. Aha. Ja, tako da on je pa takrat še igral, je bil odlična desetka v Šmartnem, golgeter. Eden najboljših strelcev slovenske lige vseh časov. No, in on me je takrat tudi hitro opazil, me povabil, tako da sem celo potem eno leto v Kladivarju Celjskem z njim igral. Tako mi je ena taka, recimo, neko lepo obdobje v življenju. Sam sem pa potem zelo hiter staknil poškodbo, so mi koleno, bi rekel, razbili, kot se reče, potrgali vezi pa to. In sem potem v bistvu z velikim nogometom nehal. Že verjetno kar, takrat pa že kot očka, a? Ne še. Ne še? Še ne. Ampak zelo zgodaj, 23 let, ne? Da, ja? Tako. Sta se prej pogovarjala, da se lahko pohvaliva že z vnuki, ne? Ja, jaz imam že vnuka in vnukico. Tako da smo imeli v petek in prvošolčka in šla je v vrtec tudi vnukica. Posebno doživetje imeti vnuka, ne? Ja, čudovito. Tako da so bile tortice popoldan, pa tako. To, kar mora biti, ne? No, zgodaj si potem končal to nogometno kariero. Ja. Kakšen drug šport potem? Ja, zdaj moj najljubši šport, ki sem preklopil. Celilo. Da, jaz v bistvu sem zelo postal zagrižen, pa goreč igralec tenisa, ne. Amaterski seveda, ne. Tako da uživam v tem. Za koleno je to kar predvsem obremenjujoče, ne? Je, ampak sej, vsak zdravnik ti bo rekel, dokler ti vzdržuješ kondicijo, imaš mišično maso, imaš vezi napete in tako dalje, ni problema. Telo ti pa samo pove, kdaj premor narediti in tako dalje. Seveda, sam vem, da recimo 3 dni zapored ne smem igrati. To pač tako je, ne. Regeneracija je potrebna, ne. Ja, in preveč bi obremenil koleno, ne. No, verjetno pa kar ne greš tenis igrati brez kakšne predpriprave, prej, da imaš nekaj kilometrov pretečenih, da kje v fitnessu delaš, ne. Jaz delam vsak dan v bistvu, ne, tako ali drugače. Imamo tam blizu, živim v Ljubljani zdaj in imamo blizu tudi okolico, ki je fantastična, ne. Narava slovenska je najlepši športni objekt, ki ga itak znamo, pa mogoče še zmeram premalo koristimo. In
in lahko hodiš, tečeš, greš v hrib, greš dol, kar češ, ne. Tudi vmes potelovadiš, ne. In če pogledaš recimo 20-30 let nazaj, koliko več ljudi zdaj teče kot nekoč, ne? Ko smo bili bolj osamneli. Da, to je v bistvu nekako splošna klima, stanje duha se je izredno spremenilo na pozitivno v Sloveniji. Spomnim se še leta 1996, ko sem delal v Ljubljani kot direktor mestne uprave, v bistvu smo takrat štartali z maratonom. In priznam, da je bilo kar težko, ker je večina, glih to, da se niso malo norca delali, ne. Kaj vzeti tam neki maraton, pa to je brez veze, to pa mi ne rabimo, ne. Pa smo mislili, takrat smo si nekje za cilj postavili, če bo recimo 400 tekačev, bo to kar super, ne. Pa je bilo na prvem maratonu že 2000. Zdaj pa, kar se pa zdaj dogaja, ni treba razlagati, ker vsi vemo, ampak je bil to nek, bi rekel, sprožilec tudi po celi Sloveniji, ne. In to je recimo en tak začetek tega množičnega potem pripravljanja, ukvarjanja z tekom, z tem zdravim načinom življenja in tako dalje. In se mi zdi, da sem vesel, da sem bil recimo en del te zgodbe tudi v nekem trenutku. Uspešne zgodbe si tudi sam pretekel že maraton? Ne. Polmaraton? Ne. Jaz pa to pa priznam, jaz izrazito nisem tekač. Večkrat se pošalim, ampak ker jaz lahko 5 ur špilam tenis, ne. Ampak ne morem laufati 5 kilometrov v kosu, ne. Lahko tečem kilometer, 2, noben problem, ampak se dolgo progašam, ampak kaj takega pa nisem. Tudi konstitucija moja je povsem drugačna, kot je recimo nekako primerna in jaz pač delam tisto, kar mi je v srcu, no. Celo življenje že delaš tisto, kar ti je pri srcu? Poskušaš? Poskušam zanesljivo. Zdaj, veste, ki je v življenju, zmerom ti ne uspe, ne? Včasih moraš delati tudi tisto, kar ti ni najbolj, ampak mislim, da sem zdaj, ko sem se tu v športu našel tudi z temi različnimi vlogami, da je to nekaj, kar me res veseli in to delam z užitkom. No, si ti del ekipe novega predsednika Olimpijskega komiteja, kako je bilo to? Te je on povabil, si bil že prej tam blizu? Gabrevec namreč. Dobro, mi smo se poznali že prej. Jaz sem bil v zadnjem mandatu tudi član izvršnega odbora iz področja lokalnih zvez. Bogdan je bil podpredsednik in nekako smo spostavili zelo dober delovni odnos, ker sem sam tudi v strokovnem svetu vlade za šport, smo že po tej plati dobro sodelovali, ker strokovni svet zmerom procesira, potrjuje kategorizacije, razvrstitev športnih panog. Skratka, vse tisto, kar se na športni strani pripravlja, mora pol pač recimo ta strokovni svet potrditi. In nekako smo spostavili dobro zaupanje tudi, rečemo več kot zgolj tovariško, tudi bi rekel skoraj prijateljsko. In v bistvu on me je povabil takrat v nek projekt, lahko temu rečemo, in jaz sem tudi bil takrat nekako šef njegovega volilnega štaba, no, to lahko zdaj povem po vseh tem času. Je bilo kar presenetljivo, da je on zmagal, ne, za nepoznavalce? Točno tako, za nepoznavalce. Tako, ja. Jaz priznam, da sem že junija meseca vedel, kdo bo zmagal in sem znal že približno povedati, kakšno razliko. Ker smo pač imeli res in dober program, in dobro ekipo, in dobro vizijo, ne. Namreč, tu sem se jaz našel, ne. Prej, dokler je bil predsednik Kocijančič, ob vsem dolžnem spoštovanju do njegovega dela, je objektivno ta organizacija bistven svoj fokus posvečala tekmovalnemu športu, olimpijskih igram, mednarodnim dejavnostim in tako dalje. In skoraj nič ali pa zelo malo temu drugemu delu, ne? Ker vi morate vedeti, da naša organizacija nosi ime Olimpijski komitej Slovenije, Združenje športnih zvez. Ta drugi del pomeni šport za vse, športna rekreacija, šport na lokalni ravni. In tu je bil Bogdan močnejši? Ne. To je moja odgovornost. Aha. Zato sem jaz prvi podpredsednik. Namreč jaz sem zelo močno sodeloval v timu, ki je pripravljala spremembe pravil. Od leta 2012 do 2014 smo to pripravljali. In smo namenoma v pravila zapisali, da je predsednik zmeraj prihaja, tudi zaradi čarterja MOKA, ne, iz olimpijskih športov, prvi podpredsednik pa zmerom iz športa za vse oziroma športa na lokalni ravni. Zato to ni brez veze. Ni zdaj za prvi kar tako, ne, ampak namenoma. Tudi jutri, ko bo nekdo drug za menoj prišel, se bo vedelo, da je prvi podpredsednik prihaja iz drugega stebra slovenskega športa. In tu smo našli eno krasno ravnotežje. Tudi Bogdan se več kot dobro zaveda in podpira
ta prizadevanja, da razširimo spet našo mrežo, da ustanavljamo športne zveze na lokalni ravni. To je naš kapilarni sistem. Morate vedeti, da občine so z naskokom največji javni financer športa v Sloveniji. 60 do 70% vsega denarja, ki gre v šport, gre iz občinskih proračunov. Se pravi, občine so naš naravni zaveznik, morajo biti naš dober partner in mi moramo biti njim v pomoč. Zato recimo jaz hodim ogromno na teren, obiskujem župane, spodbujam zveze, društva, da se organizirajo. Ta trend smo obrnili uspešno. Mi, ko smo prišli, ko smo prevzeli vodenje, je bilo še 69 športnih zvez, torej v 69 občinah od 212 v Sloveniji, kar je slabo, zelo slabo. Res, da so pokrivale skoraj 2/3 prebivalca, ker so te zveze običajno v urbanih centrih. Pa vendar, naša ambicija, vizija, ki smo si jo zastavili, je, da bi vsaj za 25% v tem mandatu povečali, da trend obrnemo navzgor. Lahko se pohvalim, da imamo danes, na današnjih danih 82. Aha. Spravi, mi smo ta cilj, če gledava, že tak ali tak dosegli, ampak to zame to je samo etapni cilj. Jaz si želim seveda več in to delam kontinuirano. Recimo, sam sem obiskal že 116 občin v 2 letih in pol. Tudi po tem intervjuju zagorskega župana, ne? No, po tem intervjuju grem tudi k županu, čeprav seveda z županom smo prijatelja zagorskim. Jaz sem tu v Zagorju odlično počutim, sem tako rekoč res počutim kot doma. Imam zelo veliko prijateljev, že 30 let praktično in sem zelo vesel zaradi tega. In tudi z županom sem potem ravno pogovarjala, kako zdaj pristopiti k ustanovitvi tudi športne zveze Zagorje ob Savi. Ker sem mu razložil, ga tudi mislim, da prepričal, da je to dobro, ker je imeti v bistvu športno zvezo kot partnerja pri usklajevanju interesov, na eni strani športne civilne družbe, pa oblasti, pa med društvi in tako dalje, samo dobro. Tudi za povezovanja, ne? Tako. Zveze z klubi, ne? In tako v društvi, ne? Ja. Midva sva se kar nekajkrat srečala na teh različnih športnih dogodkih. Spomnim se Krašnje, kjer te je po mojem povabil tudi naš prijatelj Marjan Štrukelj. Drži? Eden največjih prostovoljnih delavcev na področju športa. Ker to, kar on dela v Krašnji, se človek kar ne more verjeti. Je izjemno. Ja. In bil je zelo presenečen. Namreč, on je tudi prej že pošiljal vabila, sam nikoli noben prišel. In je skar ni mogel verjeti, da jaz res prišel. Rekel, to pa še ni zgodilo, da bi prvi podpredsednik prišel. Sem rekel, pa sej, to je normalno, sej meni je všeč, jaz pa sem pa navdušen nad takimi dogodki. In tudi naša vloga mora biti v tem, da predvsem v tem, da za tudi svojo prisotnostjo prvič se jim zahvalimo za to, kar delajo, ker oni delajo šport na terenu, pa širijo neko dobro klimo med ljudmi in na ta način tudi jim še jih malo motiviramo. Tako. In to je največ, kar lahko naredimo. In tako kot je bil verjetno vesel pa ponosen, da si ti prišel, tako je verjetno v teh zadnjih letih nadvse srečen pa ponosen, da redno na te dogodke, zdaj se bo kmalu zgodilo Krofov tek, tečemo za krov, pa mogoče pokaj, ne za denar. Pride verjetno najbolj zlat, najbolj srebr, najbolj bronast trener v Sloveniji, Marjan Fabijan. Da, res je. On hodi redno, to sem še jaz bil presenečen, takrat nisem vedel, smo se srečala, pravzaprav se z Fabijanom se dobro poznamo. Predvsem se pa predsednik Olimpijskega komiteja zelo dobro z njim pozna. Ja, seveda, normalno, to so bili pa 20 let tesni sodelavci. Vemo, da je Bogdan bil prej predsednik Judo zveze Slovenije, zanesljivo najuspešnejši do zdaj, se je tudi praktično judo postavil na zemljevid, ga dvignil v eno vodilnih panog v Sloveniji in kar se tega tiče, sigurno mu gre vsa pohvala in zasluge za to. No in Marjan Fabijan pa dobro dela, odlično dela. Garač. Vsi tisti, ki so poleg njega. Enkratno, tudi v bistvu, pazite, da hodijo Japonci sem gledati, kaj on dela. Pa ga vabijo tja za ston, sam da bi prišel malo za ekipo potrenirati, pa to največ pove. Tudi koliko, da bi hodili, Nemci, ki delajo Mercedes, gledati nam, kako delamo avte tu, to seveda je nezamisljivo, kot se reče. In iz Madžarske spet z 2 medaljama. Ja.
čemu pripisuješ, Janez, ta neizmerni uspeh slovenskih športnikov? Jaz se spomnim, oba sva otroka še bivše Jugoslavije, nekako so rekli, dobro, smučanje je za vas, vse ostalo je pa v domeni drugih športnikov iz drugih republik, nekako podcenjujoče so gledali na vse slovenske športnike, redko kateri reprezentant Slovenec se je v kakšno reprezentanco uvrstil. Zdaj pa ne vem, nogometaši, svetovno evropsko prvenstvo, košarkarji ogromno pomenijo, rokometaši ogromno pomenijo, hokejisti veliko pomenijo, pa praktično še kluba nimamo, ne, da bi čisto normalno preživel. Pa da ne govorimo o individualnih športih. Verjetno smo nacija, ki je v svetovnem merilu najbolj uspešna po številu prebivalcev. No, mi smo v bistvu gledamo običajno, tudi medalje so pač neko merilo globalno in mi smo vse skozi drugi ali tretji. Ja, to je. Na zimski ali pa letni olimpijadi, kar je tako fenomenalno. Ne? In dejansko tujci v bistvu hodijo nas spraševati, kaj delamo, ne? Kaj jemo, kaj počnemo, no? Ker je fenomenalno. Pa ne samo recimo vrhunske športov, tudi sicer, recimo po številkah z vidika, koliko ljudi se ukvarja redno z športom, z gibalnimi aktivnostmi, teče, hodi in tako naprej, kar je bistvo z vidika zdravega načina življenja. Imamo zavidne številke, res, izjemne. Tujci nam zavidajo, ampak seveda mi si želimo, da je bile še višje, ne? Ker je to z vidika zdravja nam zelo pomembna stvar, ker vemo, tisti, ki se giblje, živi zdravo in tako dalje, bo manj potreboval zdravnika. Tako je. Na drugi strani, se pravi kurativo. Ne? In zdaj se zmerno bolj počasi tudi ta paradigma prihaja v zavest ljudi, zato tudi zmerno več ljudi. To je tisto, kar smo prej rekla. Ja. Giblje, hodi, se rekreira, nekaj počne. In potem imaš bazo, kjer pridejo olimpijski prvaki. Ne? Tako je. In ti, ko imaš široko bazo, imaš potem tudi dobro izhodišče, da priješ do špice, do piramide. Ne? Jaz dostikrat na lokalni ravni, ko hodim, pač povem eno stvar, mogoče se sliši malo za šalo, ampak veliko za res. Ne? Namreč, zmerom pravim, gledajte, noben vrhunski športnik še ni zrastel na drevesu. Ne? Ampak če vsak je začel v ta zadnjem vaškem klubu. Tako. Ne? Pa napredoval, pa šel, ne vem, iz vasi v Mestece, v Zagorje, pa je bil toliko boljši, šel pa v Ljubljano, in tam, ko je uspel, je šel pa v svet. No, recimo Primož Roglič, ne? Primož odličen primer. Majhnem Kisovcu. Tako je. Kot skakalec, pa teh primerov v Sloveniji ima zanesljivo več kot pol. Zanesljivo. Ne? In to je naša kvaliteta. Da mi znamo, kljub vsemu smo uspeli zgraditi v vseh teh letih sistem, ki je na tej bazični ravni dovolj širok, da ponuja možnost skozi šport otrok in mladine, dovolj bi rekel široko platformo, da se lahko vsi najdejo noter, da se igrajo, da trenirajo in tako dalje, in da potem skozi ta selekcijski sistem prideš do tega, da izluščiš najboljše. Žal se v zadnjih letih recimo čuti ta pritisk, ki bi se ga radi ubranili, ne? Da preambiciozni starši, preambiciozni trenerji marsikje, ne? Prezgodaj otroke porinejo v selekcijo. Hočejo, da že bi, ne vem, pri 12 bil že treniral kot vrhunski športnik. To je narobe. Na spisku Barcelone, ne? Ja, to je narobe. Do 14 leta, do kadetske recimo ravni, je fajn, da otrok je čim bolj raznovrstno gibalno spreten, kar pomeni, da če trenira nogomet, da ne brca sam žoge, no? Da gre tudi malo gimnastiko probati. Mi imamo danes recimo v 3. razredu osnovne šole otroke, ki ne znajo prevala narediti. Tako. To je skoraj nepojmljivo. Ne? To je kot pri branju. Moraš najprej poznati abecedo, da lahko potem bereš. Ne? Tako je. In te bazični športi niso brez veze bazični. Ne samo nogometno abecedo, ampak športno abecedo. Motoriko. Tako, vse. Imaš gimnastiko, plavanje, tek, atletika, torej te, ki so osnovne in tu je treba širiti. Ne? Janez, prej si omenil eno zanimivo stvar starše. Ne? Jaz se spomnim, sem ti prej dal ob kavici en primer, ko sem bil še pionir, nogometaš, sem gobcal, ne? In me je trener poslal domov. Malce sem po vinkih šel domov. Da je malo dlje trajalo. Da je malo dlje trajalo. Kaj pravi, sem povedal doma očetu? Ja, nisem, ker sem pričakoval še kakšno dodatno kazen. Ne pa, da bi šel moj oče potem do trenerja in se z njim skregal. To se pa zdaj dogaja. Tudi to kaznovanje meni ni bilo čisto nič hudega, ne? Če sem dobil 5 krogov, ne, za kazen, ker mi kaj ni šlo.
Zdaj pa to lahko že nevarno, te lahko že tožijo kot trenerja, ne, včasih. Ja, mi smo v določenih segmentih gledano v družbo nasplošno pripeljali v neko skoraj absurdno situacijo, ne. Ti ne moreš pričakovati rezultata pa bi rekel nekih vrhunskih dosežkov, če ni na drugi strani odrekanja, če ni drila, če ni treninga in tako dalje, ne. Sej, seveda se človek vsak sam odloči, do katere mere bo to se šel, ampak se lahko sam odloči takrat, ko je tudi sam zase odgovoren, ko je polnoleten in tako naprej. Ti tak ali tak potem ne moreš nikogar več prisiliti, ne vem. Že pri 16 letih vem, ko sem sina bil, sem ga moral motivirati, ne, sem se zmerom trudil, ne. Ampak prej je pa potreba imeti nek red in se ga je treba držati. Tudi za ceno, da ga sankcioniraš. A je to za mene je bilo najboljši način, da recimo sem mu zagrozil, da ne smel na trening iti. Ni ga boljšega. Moj sin je bil vrhunski hokejist in ko je bilo kaj narobe, ne, ali pa v šoli kaj zaškripalo, ne, sem rekel, lej, noben problem. Pač šel en teden na trening in boš se učil. Ma ne, on je čez vikend se naučil, je ponedeljek zrihtal, samo da je šel trenirati. Ne. Žal, seveda, je en kup, bi rekel, procentov, recimo en velik del populacije, ki pa seveda na ta način ne moreš motivirati, ne, so preveč, ne vem, zagledani v računalnike, pa v tablice in podobno, ne, tu je pač treba drugačne prijeme, ne. Možda kazen pač, da en teden ne bo na tablic. Recimo, ne, ampak doskrat tu... Čeprav ta beseda kazen, ne, to je zdaj že bogokletno, ne. Ja, škoda. Mislim, to je za mene sestavni del vzgoje, tudi če spadem še tako konzervativen, jaz od tega ne bežim, ker se mi zdi, da mora biti na obeh straneh odnos, predvsem pošten do dela vzpostavljen in ti ga lahko samo na ta način, da postaviš, da si najprej družba, potem pa tudi starš, jasno postavi meje dovoljenega. Tako, ne? Meje. Ja, seveda. Ne, sej, tu ne gre za to, da bi nekdo užival v kaznovanju, daleč nasprotno tega. Ne. Tudi mi vsak dan se moramo prilagajati, pa smo v družbi zmerom naše, rekel, vse, kar nam je dovoljeno, je zmerom omejeno s tistim, kar je dovoljeno drugim. Ne. Se pravi, svoboda ni brezpogojna. Jaz ne morem iti po cesti pa po levi strani voziti. Ja. Ker se bom zaletel, pa bom jaz kriv. Po možnosti, če ne bom druga kot plek, zviti je še v redu. Ne, se pravi, družba postavlja pravila za to, da družba funkcionira. Ne s to, da bi si hoteli nagajati. In tudi v športu je enako. Tudi zakaj imamo mi zdaj recimo toliko poudarka na športnem fair playu, antidopingu in tako dalje. Zaradi tega, ker je vse drugo nepošteno. Ja. Ne? Jaz se recimo treniram pošteno, se borim po najboljših močeh, on pa tam vzeme malo nekega napitka in me prehiti z manj truda. Nespremljivo. Ali pa lažira rezultat in podobno. To so taki odkloni, ki so, hvala Bogu, tudi v naši družbi pripoznani kot negativni, proti katerim se tudi mi kot krovna organizacija odločno borimo. To kakor le znamo in moremo. Ne? No, še nekaj jaz težko slišim, ko poslušam kakšnega starša, ki reče, zdaj mi otroka vlagamo, potem bomo pa živeli na njegov račun. Ne? Jaz sem imel tudi hčerko, reprezentantko v kickboksu, niti na misel mi ni prišlo, Seveda. Da bom jaz od nje živel. Ne? Jaz mislim, da je itak mala Slovenija, vsi to vemo, ekonomsko omejena. In v bistvu je zelo malo tistih, ki res uspejo, ampak to morajo na mednarodni ravni, da recimo zaslužijo za potem lifetime, kot se reče, za celo življenje, pa mogoče še tako. To so pač posamezniki, ki jih poznamo. Ne vem, Anže Kopitar, pa Goran Dragič, pa tisti, ki so res naredili rezultat, pa recimo Jan podpisali. Oblak, Jan, seveda, ja, vse tudi, da nam komu krivico delal, teh je 50 verjetno, ni sporno, ne, da to je možno. Ampak če je primarni interes zdaj pa nekomu, staršu ali pa komorkoli, da bo za tega otroka tišal, tudi rekel, nekritično v to, da bo na koncu zaslužil denar, je to pa popolnoma narobe. Jaz v življenju nisem pomislil, da bi recimo moj sin bil tako dober, da pol na koncu jaz pa zdaj denar imel tega. Ne? Ja. Lepo te prosim. Pri nas v Sloveniji itak v hokeja na mene ne more živeti, ne, da ne sporazuma. Jaz sem celo življenje v njega vlagal, ampak jaz sem vedel, zakaj to delam. Zdaj, ker se je izgradil v odlično osebo, v breku človeka, ki zna timsko delovati, ki si zna času, ki ima delovne navade, s
Skratka, vse tiste vrednote, ki jih itak rabiš v življenju. Pa še nekaj jaz opažam. Zdaj v teh 15-14 letih, kar imamo to oddajo, smo gostili en kup športnikov in skoraj da vsi uspešni športniki so hkrati tudi odlični v šoli. Ne? Ja. Zanimivo. Kljub temu, kakšen plavalec trenira zjutraj, popoldne, pa še normalno šolo dela. Da, navadno je to samo stvar reda, urnika, razporeda. Jaz recimo iz izkušenj vem, da je recimo hokejska sezona se konča aprila, ne? Ja, največji problem je bil ta prehod, ko ni več bilo en mesec treningov. Ker je bil naenkrat preveč časa, krat je bil največji problem v šoli. Ker prej je imel red, trening, 2 ure učenja, trening, tank, vse je bilo pod kontrolo, naenkrat je bilo pa ful časa, pa si mislil, se bom pa danes, pa ne rabim, bom pa jutri, pa tako. Pa je bil teden, pa je bil pa problem. Ja. Tako da tu seveda je odgovornost ali pa neka, rekel, podpora staršev zelo strašno dragocena, ampak na primeren način. Na primeren način, ker neprimeren način se pa meni zdi, da mi prihajajo sem v studio mladostnice, še recimo 14-15 let, pa tudi mladostniki, ki, da lahko tekmo odigrajo, morajo imeti povezane gležnje, morajo imeti povezano koleno, In si rečem, pa 5-krat na teden trenirati, še dodatne treninge, tudi mlado telo mora počiti, sploh pa, ko še raste. Da. Tu je največja nevarnost za neke, trajne poškodbe, če ti nisi sposoben v pravem trenutku telo odpočiti, tudi ga pozdraviti, regenerirati. In ko postane to kronično, potem ti skoraj invalida narediš. Ja. To pa ne more biti cilj naše, niti športne politike. Šport na nek način. Recimo, in potem rata računalniški športnik. Recimo, ja. Ker je pa še ene teme bi se dotaknil in sicer v eni prejšnjih oddaj smo tu gostili eno košarkarsko legendo Dušana Hautmana. Dotaknila sva se tudi ene teme in sicer trenerjev, ki delujejo pri nas v naših slovenskih klubih, tujih trenerjev, tako tudi na selektorskih mestih. Mene moti, pa tu brez kakršnega koli nacionalizma, moti me, ker ne obvladajo slovenskega jezika, ker ne uporabljajo slovenski jezik. Vem, da je predpisano, da v mlajših selekcijah morajo, ampak ne vem, tudi spoštovanje do naroda, kjer delaš, bi bilo primerno. Ja, mi smo sicer zdaj, kot rečeno, v nov zakon o športu smo zdaj zapisali to določilo, da za športom otrok in mladine, se pravi do praktično mladinske ravni, je to obveza, znati naš jezik. Više nismo šli. Tudi bi bilo to lahko problematično z vidika Evrope, kot bi rekel, enotnega trga in podobno, ker imajo tam svoje zadržke. Nesporno je pa dejstvo, da bi morale tu predvsem ključno vlogo odigrati nacionalne panožne zveze. Ker v končni fazi jaz absolutno razumem, da pride nek tujec, Italijan, Anglež, Finc, Srb trenirati, tako, in da on ne more v prvi mesec znati naš jezik. Naš jezik je med težjimi v Evropi, mimo grede. Ampak zanesljivo se mi pa zdi z vidika nekega tudi odnosa do naroda, do nas, ne nazadnje do tistih, ki mu dajo plačo, da se vse potrudi, pa se nekaj malega nauči, to pa ne bil tak grozen podvig. Tako da tu je pač lepo je spremljati, recimo mariborske nogometaše, Tavareša, kljub temu, da ga matra, ampak se trudi. Seveda. Sej v bistvu neki besed oziroma teh osnovnih komunikacijskih stvari se da naučiti. To ni ben problem, sam treba malo volje. Tako da tu, kot rečeno, ti ne moreš uzakoniti, bi bilo tudi narobe, ampak zanesljivo je pa tu stvar tudi nas vseh, da to poudarjamo in da poskušamo ali poriniti v spredje naše strokovnjake, ki jih imamo več ali manj, bi rekel, na vseh področjih dovolj, tudi mednarodno dokazano. Ja, mi tudi doskrat se nam zgodi, ker pogledajte primere, marsikaki panogi, da je mogel kak treneriti ven, da se je dokazal, pa je potem prišel nazaj, da je bil dovolj dober. To je pri nas malo včasih kar značilnost, Vsekakor pa zveze lahko tu veliko naredijo, tudi z tem, da se pa s človekom, ki ga povabijo, dogovorijo, da do neke ravni je družbeno pričakovano, da se bo naučil in to je vse izvedljivo. Tudi Guardiola, recimo, ko je šel v Nemčijo v Bayern, on je šel prej na tečaj, pa se je lepo nemško naučil in je dokaj spodobno govoril. Tudi pomislil ni, da bi špansko govoril. Mourinho, poznamo kakih excentrik, ampak kar fajn govoriš angleško. Recimo,
ne, če lahko recimo veliki egoti ali pa velika imena to naredijo iz spoštovanja do, bi rekel, sredine, v katero prihaja, potem si najbrž to spoštovanje zaslužimo tudi mi. No. Tako. Zdaj, sploh pa, ker prihaja tudi druga generacija, ki ni živela v Jugoslaviji pri nas, ne, ki nekako tudi ne razume teh jugoslovanskih jezikov, ne, ampak še kar smo mi, ne, še kar razumemo. Če pa mi pridemo recimo delati na Hrvaško, v Srbijo, ne, pa ne govorimo slovensko, ne. Ne poznam primera. Ne. Tako je, se prilagodimo. Bliža se Tokio, verjetno že. Dobro, imaš kratke rokave, ampak v Olimpijskem komiteju že kaj zavihali rokave? Ja, ne, mi imamo zelo izredno opravka z Pjongčangom. Morate vedeti, da so čez 5 mesecev olimpijske igre. To je neverjetno hitro. Bo spet tako uspešno? Kaže vse na to, ne? Da imamo kar spet nekaj odličnih športnikov. Predsednik je eno zelo drzno misel prejšnji teden rekel, ko smo podpisovali pogodbo z glavnim partnerjem za olimpijske igre v Pjongčangu, za kolektorjem iz Idrije, s katerim bomo postavili tudi slovensko hišo kot neko promocijsko točko, kjer si predstavljam, da bomo zelo uspešno predstavili tudi Slovenijo, naše kulturo, tradicijo in tako dalje. Da smo bili na zadnjih olimpijskih tretji, da bi zdaj vsi pa želeli biti prvi. Po številu medalj, per capita seveda, na milijon prebivalcev. Tako da to je en velik izziv, ne? In vemo, da zdaj že več kot 50 držav sodeluje, da je vsaj pol od njih ali pa več sposobnih poseči po medaljah, je to velik izziv, ne? Naši pa tudi, ne, v različnih športih, smučarskih skokih, potem biatlon, tek, alpsko smučanje. Seveda. Deskanje smo, ne, tu ni nobenega dvoma. Mi smo, kar se tega tiče, smo v svetovni špici, to dokazujejo naše športnice in športniki praktično vsak teden. Ne? Mi imamo res neverjetne rezultate. Dobro, zdaj so v spredju letni, dokler se neče zimska sezona, ampak kot rečeno, mi si obetamo dober izplen. Tudi reprezentanca mislim, da bo kar velika. Seveda, zdaj sploh, ko so hokejisti se ponovno uvrstili, bo toliko večja in je to dodana vrednost tudi z vidika klime v olimpijski reprezentanci in potem medsebojnega vzpodbujanja in tako dalje. Recimo Soči je bil, kar se tega tiče, briljanten. Ne? No, zdaj bo pa tudi Franci Petek spremljal, če se ne motim, ne? Ki pa tudi ve, kako je medaljo dobiti. Ne na olimpijskih igrah, ampak... On ve vse. On ve, kako je zastavo nositi, ki je prvi nosil našo, ve, kako medaljo osvojiti kot akter, no zdaj bo pa še kot vodja na tej strani in je zadnjič kar pošteno priznal in rekel, da se ne vem, a sem imel preveč treme ali bom zdaj imel, ker bom pa v drugi vlogi spredi. In mu kar verjamem, no. Bi rekel, ja. No, pravijo, da gre šport in kultura skupaj. Velikokrat beremo te naše športnike, ki so na dolgih potovanjih, da pogosto vzamejo kakšno knjigo v roke. Verjetno zdaj bolj kot to tablico, ne, da ni treba knjige nositi, ne. Kako si pa ti kaj s knjigami pa s kulturo? Ja, zelo dobro. Zelo dobro. Ja. To je seveda ena stvar, ki v bistvu tudi mene, recimo, ko grem na dolga potovanja, zmerom kaj berem, normalno. Ne. To je to, ne. Kak film pogledaš, kaj prebereš in to je, se mi zdi, sam te bogati, ne. Balzam za dušo. Ja, tako nekako, ne. Tako da, recimo, zdaj jutri potujem, recimo, čez lužo in imam že neke stvari pripravljene, tako da, ne. No, jaz ti priporočam tudi to knjigo, ki je napisal Tako je pravilni odgovor, Roman Kukovič, tisti njihovi srebrni glasovi o trboveljskem slavčku. To so bili še za časa bivše Jugoslavije najboljših zborov na teh področjih, so celo kraljevi družini peli tudi potem. Ja. In je res zanimiva knjiga, to smo mi v prejšnji oddaji vprašali naše gledalce, v teh poletnih mesecih kulturne oddaje ne snemamo, zato v športni oddaji zastavimo vprašanje in to je bil pravilni odgovor in prvi žrebani prejme knjigo založbe Primus Katarza, ki jo je napisal Slavko Skarlovnik in stopnici za Kino Zagorje. Pa prosim, če malce žrebaš. Aha.
te takšen pehar na kje spominja, mogoče na toška leta, brez na Miklavža. Ja, pa na veliko noč, pa na vse, kar je, ko je bila kakšna pomaranča, no, to je edinkrat, ko smo jo dobili, recimo. Ni bilo kaj veliko. Ali pa kakšno jajce je pobarvano, ne. To je zdaj pa računalnike, ne? Ja, seveda. Roman Kukovič, ja, tako pa je napisal Jaka Božič, Ostenk 6 Trbovlja. Takole še pokažemo, da bodo ljudje videli, da je pravilni odgovor. Bravo. Tako. Imamo še drugo nagrado, drugi žrebani pa prejme knjigo Tina Mamiča, Protestanto in stopnici za kino Trbovlja. Evo, na dopisnici. Roman Kukovič, tako pa je zapisala Zoja Bizjak, Keršičev hrib, 21 Trbovlja, torej tudi druga nagrada gre v Trbovlja. Tako. Torej druga, tretji žrebani pa prejme darilni bon kozmetičnega salona Petra Izlake za pedikuro. Roman Kukovič. Tako, pravilni odgovor, Renata Božič, Ostenk 6 Trbovlje 1420. Tako, še za pedikuro, takole, evo. To je pa tretja nagrada. Zdaj gremo pa na novo vprašanje. Kdo je urednik revije Bukla? Lahko vam povem, da je njegov pokojni oče bil zelo znan. Pretekel nekaj maratonov, pa tudi urednik revije Bukla, napisal veliko knjig, pa pretekel tudi marsikateri maraton. Ne? To, kar Janeza še čaka. Ne, si ga organiziral. Ne? To brez dvoma. Prvi žrebani prejme knjigo Neizmeren pogum in stopnici za kino Zagorje, drugi žrebani prejme slikanico Čudovita novica, napisala je Barbara Lekše, ki jo poklanja založba Ocean in stopnice za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme knjigo založbe Karantanija, Ljubezen in bon za pico, restauraciji in peceriji Naš Hram Kisovec. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti, ker je najceneje, na etv@elektroprom.si, časa pa imate do 19. septembra. Naslednji teden pa zastavljamo še športno nagradno vprašanje. Torej, nagrade sva podelila, nekaj sva povedala, zagotovo bo še priložnost, kdaj. Mogoče se že zdaj v Krašni srečamo ali pa mogoče drugo leto na našem, ki ga organiziramo za Zasavskem humanitarnem teku. Vse je žalostno, da moramo kakšno stvar humanitarno organizirati, ker država za tiste ranljive skupine ne poskrbi zmeraj tako, kot bi si želeli, ampak tako pa če, ne? Ja, zato smo pa v družbi še zmerom vsi tisti, ki delamo recimo neke stvari tudi volontersko, prostovoljno, nekako poklicani za to, ne? In to je tudi recimo stvar, ki jo mi zelo podpiramo oziroma zelo spodbujamo, ne? Ker to moram poudariti, ne? Da slovenskega športa na tej ravni sigurno ne bi bilo, če ne bi bilo toliko ljudi, ki prostovoljno vlagajo svoj čas, energijo, vsakodnevno angažiranje v to, da recimo otroci, ljudje lahko trenirajo, vadijo in tako naprej. Ne. In to je dobro. Midva s Mitjem Duhom, saj jaz sem se odločil, da bom pretekel 250 krogov na atletskem stadionu, to je okoli 100 kilometrov. Zdaj, če boš kakšen kilometr zdraven, bomo zelo veseli. Maja, drugo leto. Hvala za povabilo. Bom zanesljivo prišel, če bom. Hvala za obisk v studio. Hvala tudi vam za povabilo in vse dobro tudi vam še vnaprej. In želim si povabila na naslednjo 744. oddajo. Hvala. Vsa oprema za tenis in ostale igre z lopari. www.lopari.si. Na teh kasetah so mnogi spomini. Ne dopustite, da jih čas izbriše. Pokličite 041 989 446. Poskrbeli bomo za vaše spomine.
Sledi še drugi del športne oddaje. Na kljub reprezentančnemu programu so nogometaši v 3. slovenski nogometni ligi odigrali tekme rednega kroga. V ospredju zanimanja je bil zasavski derbi. Leta pa tokrat ni pritegnil toliko zanimanja med gledalci. So pa tisti, ki so si tekmo ogledali, videli dobro predstavo. Po zadnjem porazu na trbovski umetni travi, ko so izgubili, so bili tokrat Zagorjani boljši in zasluženo zmagali z 1-0. Edini zadetek tekme je v 24 minuti dosegel Jan Holešek. Zagorjani so skupaj z ljubljanskim Arne Taborom na vrhu lestvice. Mož odločitve na derbiju Jan Holešek, Trboveljčan v zagorskem dresu, zadnje čase v strelski formi. Kako se pravzaprav počuti človek, ko takole odloči derbi? Ja, zelo lepo. Prvo zelo lepo. Lepo je zmagati, res lepo. Tekma je bila lepa. Mislim, šlo se je oštro, ampak tako kot vsak derbi. Ekipa so prikazali dobro igro. Mislim, da je bilo lepše kot prejšnje leta, no? Da smo se kar spoštljivo igrali. No? Zadet je lepo, zmagati, krasen, Trbovec. Igram za Zagorje, tako je. Igram za tiste, ki sem, igram, dam vse od sebe. To je to. Po priložnostih, tudi če bi bilo 5-4 ali pa 6-5, ne bi bilo nič narobe. Čisto vseeno, za enega je treba zmagati. Lepo, danes pa zmaga, drugič lahko Rudar zmaga. 3 pike smo odnesli, to je pa najbolj važno. Napomniti natančneje, 15. aprila na tej isti zelenici ste izgubili 2-1. Ja, točno. Enkrat se obrne, se tako je v nogometi. Enkrat zmagaš, enkrat zgubiš, daš vse od sebe, pa kukar je. Lahko bi še izkoristil kakšno priložnost, mi smo jih še ne par, ampak 1-0 je čisto redo. Hvala lepa. Hvala vam. Rudarjev trener Miloš Hudarin pa ni skrival razočaranja. Danes veliko boljši vtis igri vaše ekipe. Vtis ja, ampak štejejo pa točke. Žal jih danes ni bilo, malo več sreče bi mogoče rabili, pa malo več še tistega znanja, ki nam manjka, kar se tiče žoge. To se je videlo danes tudi še. Za razliko od zadnjih 2 tekm ste danes precej premešali ekipo. Skazalo se je kot pozitivno. V prvih 2 tekmah smo imeli kar nekaj težav z igralci, eni so bili še malo poškodovani, eni niso trenirali, študente imamo ljudi, ki morajo na službo hoditi in pridajo direkt iz službe na tekmo, kar se sigurno pozna. Zdaj, po 3 porazih, gostujete na Bohinju, pričakovati je prve točke. Potrudili se bomo in mislim, da jih tam pa že moramo zdaj dobiti. Ekipa se počasi postavlja na noge, tudi okosi ekipe se zdaj že majčkeno vidi, napredek je, čeprav nisi še čisto zadovoljen, kar se tiče igre, ampak s pristopom takšnim, kot je danes, se nimamo kaj bati. Povsem drugačnega razpoloženja je bil trener zmagovalcev. Za današnji tekmo lahko brez oklevanj, mirna volja rečemo, da je upravičil naziv vseh zornih kotov, veliko priložnosti, veliko tempa, borbenosti, mogoče kakšen zadetek več in kakšen karton manj. Ja, tako kot ste rekli, ampak to gre za eden največjih derbijev zasavskih, tako da mislim, da so bili prikazani vsi elementi igre, od borbenosti, kartonov, priložnosti. Mene bi se pa tudi zahvalil domači ekipi za fair igro. Po 3 tekmah maksimalni skupiček 9 točk. Ja, to je vse super, ampak vsi moji sodelavci in igralci vejo, kako mi delamo, kaj delamo. Mislim, da to ni naključje in odkrito lahko rečem, da se bomo borili za vrh. Gledalcev danes ni bilo toliko kot na zadnjih tekmah, tukaj v Trbovljah mislim, ampak pa vendarle prek 1000 še vendarle kaže pomembnost derbija in da je ta derbi privlačen v vseh pogledih. Seveda, ta derbi pripelje veliko kljub slabemu vremenu, se na taki tekmi zbere čez 1000 ljudi, mislim, da je to zelo lepo in upam, da bomo tako naprej še zmeraj obiskani tudi v ostali derbi, ki nasledi. Hvala lepa in vse dobro. Hvala tudi. Nogometaši iz Ivančne Gorice so v zadnjem tednu odigrali kar 2 tekmi. Najprej so v zaostali tekmi v gosteh izgubili z Arne Taborom 3-1. V soboto pa so v gosteh z enakim izidom premagali ekipo Šobec Lesce. Kisoška Svoboda je v drugem krogu gostila ekipo Dolomiti in igrala 1-1. Gol za domače je dosegel Blaž Novak.
Klub borilnih veščin Pondokvan Zagorje je imel skupaj s sekcijo tekvendoja na ploščadi pred muzejem predstavitev dejavnosti. Obiskovalcem so se predstavili tako mojstri borilnih veščin kot njihovi najmlajši člani. Tole nam je povedal predsednik kluba. V klubu deluje Pondokvan, borilna veščina in pa sekcija tekvondo. Sekcija tekvondo je olimpijska disciplina in sicer spada pod tekvondo VTF zvezo. Treninge imamo v ponedeljkih, torkih, sredih, četrtkih in petkih, se pravi skozi cel teden. S tem, da 3-krat na teden imamo borilno veščino Pondokvan, 2-krat na teden pa tekvondo. Pri nas trenirajo tudi najmlajši od 3 leta dalje. Prva skupina, ki jo imamo, je od 3 do 4 leta, druga skupina je 5 do 6 let. Zato so vabljeni, se pravi vsi otroci, to so konec konca otroci. Moram povedati, da so zelo zadovoljni in zelo radi hodijo na treninge. Na treningu imamo zelo malo osipa, premoremo preko 200 članov, kar že sam podatek pove, da je članstvo kar precejšnje. Smo ena velika Pondokvan družina, imamo se radi, radi treniramo, zatorej vsi vabljeni na naše treninge. Naj pa ob tej priložnosti še povem, da 25. novembra letos organiziramo spet mednarodni turnir. Gre za tovrsten turnir, eden največjih v Evropi, se pravi ima največjo zgodovino, kajti letos bo že 34 po vrsti, sodeluje preko 10 držav in tudi tu ste vsi vabljeni, da pridete pogledati vse borbe, športne borbe. Imamo tudi kategorijo Grand Champion, kjer se res pomirijo med seboj najboljši borci Evrope. Zatorej pridite, dogodek je izjemno zanimiv. V času, ko se srečujemo tudi s pojavom nasilja v naši družbi, pa so v klubu našli odgovor, kako se pripraviti na neljube situacije. Naj še povem, da v klubu veliko delamo na športnih borbah. Se pravi, vsako sredo imamo treninge športnih borb, ki so primerne tudi za tekmovanja, kajti delujemo pod okriljem Kickboxing Zveze Slovenije, katere člani smo in imamo tudi funkcionarja v Kickboxing Zvezi Slovenije. Ob tem še povem, da so treningi Pondokvana ob ponedeljkih in četrtkih od 6. ure dalje. Ob sredih imamo pa tudi posebne treninge samobrambe. Vemo, da je kriminal stalno prisoten, pa naj si bodi kakršenkoli, zato je trening samobrambe zelo priporočljiv, predvsem za ženske, da se znajo braniti, pa seveda tudi za moške. Vabljeni ste torej na posebne treninge samobrambe, kjer se boste kar nekaj stvari naučili. Naj pa na koncu še izkoristim priložnost in se zahvalim občini Zagorje ob Savi za dolgoletno podporo, ki nam jo nudi. Še posebej pa našemu in mojemu prijatelju, županu, gospodu Matjažu Švaganu. Res ena lepa hvala in lep poklon. Hvala lepa vsem, se vidimo na treningih. Bili smo tudi na 16. Pozničevem memorialu, ki ga je tudi letos organiziral Šahovski klub Zagorje, ki ravno v tem letu praznuje 50-letnico delovanja. Več o Pozniču in obletnici kluba bomo poročali v naslednji oddaji, ko bomo gostili člane kluba. Takrat bomo predstavili tudi publikacijo, ki je v času obletnici spisal Sašo Anžur. Tokratnega tekmovanja se je udeležilo kar 60 šahistov, tudi najvišji rangirani šahist Georg Mor. Prav na njegovi šahovski deski je vnukinja Antona Pozniča povlekla začetno potezo. Zmagal je Evald Ule, drugi je bil Dušan Čepon, oba iz kluba Podpeč, tretji pa je bil Marjan Kastelic iz novomeškega kluba. Med člani domačega kluba se je s 5. mestom izkazal Zdenko Jusič, mesto za njim je bil že omenjeni Mor, 7. je bil Hinko Jazbec in 8. Bernard Perič, ki sta člana Zagorskega kluba. Na turnirju sta bila tudi še oba ustanovitelja kluba, Albin Bajda in Zupan. V klubu so pripravili tudi razstavo o delovanju kluba.
V Čakovcu na Hrvaškem je potekal mednarodni karate turnir, ki se ga je udeležilo 1100 karateistov iz 11 držav in 9 članov trboveljskega kluba. Osvojili so kar 5 odličij. Med mladinkami do 53 kg je zmagala Urša Haberl, med mlajšimi članicami do 55 kg njena sestra Barbara. Med mladinci do 76 kg je zmagal Ajdin Mujkanović, med mladinci do 84 kg je bil Stefan Joksimović drugi, med člani do 60 kg pa Blaž Hribošek tretji. Sledi pregled malega nogometa. V prvi krog veteranske trim lige malega nogometa so bili doseženi naslednji izidi. Mizarstvo Zupanc, Zasaje United 3-0. Športno društvo Mlinše, Športno društvo Čolniše 0-6. Udarnik Škoti Bekselbar 1-9. Proletarec Športno društvo Izlake 12-3. Tim Hrastnik Luka Bar Polje 4-3. Športno društvo Praproče Zasavc 3-0 ter Antimon Jerry ZGD 0-5. Tudi letos bo televizija ETV najstrelcev veteranske lige podelila darilni bon restauracije in pizzerije Naš hram Kisovec za 50 €. Po prvem krogu je z 8 zadetki v vodstvu Gašper Starc. V prvi medobčinski ligi malega nogometa pa so igrali tekme drugega kroga. Šentlambert Gamsi, Pik Panter 2-4, Športno društvo Mlinše 1, Garaža Bar 1-1, Merli, Lovski dom Klančiše, Juventus 2-10, Športno društvo Mlinše 2, Kasapos Barbi 3-2, Barbara Bar Okta, Chicago Bar 1-0 ter Športno društvo Čolniše, Antimon Bar 91 1-1. Tudi letos bo televizija ETV v sodelovanju z zlatarstvom Bajde najstrelcu zasavskih lig podarila zlati prstan. Trenutno je v vodstvu Staš Kazič iz ekipe Juventus s 7 točkami. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Lep večer še naprej.